povedal, vam bom zgodbo. Zgodbo o potovanju na zahod. V njej potuje menih Xuan Zhang s štirimi spremljevalci. To so Sun Wukong, opičji kralj z nadnaravnimi sposobnostmi. Maršal v obliki pujsa, Džuba Dže. Večno božanstvo, peščenko, po imenu Sha Lujing. In žadni zmaj, Bai Long, v obliki magičnega konja. Kam pa potujejo? Se morda sprašujete. V Indijo potujejo. Čemu pa? Da prinesejo nazaj dragocene sutre, ki bi pomagale ljudem iz nevednosti. Se kaj zanimivega zgodi na tej poti? Seveda se. Na svoji poti se morajo spoprijeti s 81 izzivi, ki bi naj pomagali, da se pokrijo za zla dejanja preteklih življenj. Ampak ne smemo se prenagliti. To vse še pride na vrsto. Pričeli bomo zgodbo, ki se je pripetila opičjemu kralju, Sun Wukongu, še preden je spoznal svoje sopotnike. To vse se je zgodilo šele potem, ko ga je nebeška strela osvobodila izpod skalovja, kamor ga je bil zaprl Buda. Če vas zanima, zakaj mu je Buda to neošečno sploh storil, zdaj dobro naprite ušesa. Sun Wukong je v svoji objestnosti naredil toliko zmede na nebu, da so se ga želeli tam vsi odkrižati. Budi, ta direndaj seveda niti malo ni bil pri srcu, zato mu je lepo prigovarjal rekoč: Ustavi se, dokler je še čas. To, kar počneš, te oddaljuje od samega sebe, torej od tvojega izvornega obličja. A Sun Wukong se za te lepe besede niti malo ni zmenil. Posmehnil se mu je brk in mu povedal, da ga bo poslušal samo, če mu podari čudežno palačo Ling Xiao, to je sedež nebeškega kraljestva. Potem se začel pred Budo na veliko široko ustiti in hvaliti svoje nadnaravne sposobnosti. Z enim samim skokom, pravi, lahko preskoči 10.000 km. Buda je bil do vsega tega široko ustanja nad vse priznesljiv. Tako da mu je rekel: Potem preenostavno preskoči mojo roko. Pa si zmagal. Sun Wukongu se zdi ta naloga neverjetno lahka. Na vso moč se odrine od svojih bok in v visokem in dolgem skaltu poleti v nebo. Dolgo leti in končno prileti na svoje noge. Tik pred petimi orjaškimi stebri, ki so tako visoki, da jim ni videti ne konca in ne kraja. Prepričan je, da je to pet orjaških stebrov, ki podpira v nebo. Zelo ponosen je nase, ker mu je uspelo skočiti tako neskončno daleč, in se odloči, da bo na enega izmed stebrov zapisal: Sun Wukong je bil tukaj. Tako da bo imel za Budo vse dokaz, da to drži. Rečeno, storjeno. Izpuli se eno dlako in jo uporabi po čopi. Po opravljenem pravilu pa se iz gole objesnosti na enega izmed stebrov še poluna. A to skoči nazaj. Preko vseh neskončnih kilometrov se nazaj do Bude in mu poroča o svojih zmagoslavnih dejanjih. Od njega zahteva palačo Ling Xiao in ga povabi na konec sveta, da mu pokaže napis. Buda pa mu reče, da za to ni potrebe, in mu pokaže napis, o katerem je pravkar govoril. Ta napis se nahaja na enem izmed Budinih prstov, pa še nekaj, njegova dlan zaudarja po urinu. Sun Wukong se začne spraševati, ali Buda lahko vidi v prihodnost, ampak temu zares ne verjame. Zato zahteva od Bude dokaze, odgovor na to, pa ga Buda zapre v globoko in temačno lotnino. Ja, seveda. Takoj stokje te bom poklical. Ti smo tukaj po Bas Landu. Bas na delance. Ne, nikakor. S tem pa počakaj do izida mojih pogovorov. Gospod!
Prav nič me ne zanima, kaj si imate z vašim partnerjem povedati. Govorite pa na tiho. Mršti už. Ej, kje so ostali? Ja seveda tudi so, se je to že dogovorjeno. Ama ha si jo. Seveda je zelo gaj, ampak no pain, no gain. Tako, daj se zapišel. To je napad na mojo zasebno sfero, mislim. Neverjetno, kaj vse mora človek prenašati, he? Saj zamujemo že skoraj 8 minut. Kaj se spet dogaja? Ne. Bomo se le neučinkoviti, neorganizirani, nesposobni. In tako naprej. Kot po navadi. Dame in gospodje, pripravite se na okrcanje. Kaj? Ne, ne, ne. Ej, ne tako kot jaz pravim, pa bo vse v redu. Poslišiš? Gospod, a lahko prosim izključite telefon? Zakaj? Ker telefon moti vzletni mehanizem letala. Zakaj? Prosim, izklopite telefon. Ok. Lep let vam želim. Dobrodošli. Ej, kje si? Poslišiš? No, to je šlo pa neverjetno hitro, kaj ne? Ne morem verjeti, da imamo danes samo 10 minut zamude. Tudi vam želim lep let. Čez 2 minuti se zaključi okrcanje. Ponavljam, čez 2 minuti se zaključi okrcanje. Čez 1 minuto se zaključi okrcanje. Ponavljam. Čez 1 minuto se zaključi okrcanje. Hvalim Jezus. Tudi vam želim, Barnet. Zadnji klic. Zadnji klic za okrcanje. Ponavljam. Zadnji klic. Zadnji klic za okrcanje. Gospod, tale časopisni članek o vaši plesni predstavi je sicer zanimiv, vendar potreboval bi vaš vstopni kartonček. Ha? Kako vstopni kartonček? Kje ga imam? Kaj sem ga založil? To ga ni! Samo trenutek. Glejte, če sem prišel, da sem, imate gotovo nekje zabeleženega. Poglejte, v računalnik. Ampak gospod, tukaj nimam računalnika. Kaj? Kako nimate računalnika? Pa se živimo v elektronskem obdobju. Danes imajo računalnik vendar že vsi. Hkrati je vedno tako. Ja sem kam mali človek. Tako le kupi, plača letalsko vozovnico. Na to pa ga ne spustite na letalo. To je nezaslišano. Glejte, to je moj elektronski naslov. Ampak gospod, z vašim elektronskim naslovom si nimam kaj pomagati. Vašo vstopno vozovnico rabim.
Nikoli ne boš prestopil tega, kar predstavlja moja dlan. Bu! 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 Puta! Bodala! Izpusti me ti preziral, vidna nesramno gnida! Kakšne spritke in prevare se greš, da tako izkoristiš to, to birokracijo. Ne vkliščiš vanjo. Izpusti me! Izpusti me, slišiš? Obvladovala te ni moja čudežna moč. Obvladovala te je tvoja srčna zavest. Tako imenovani Buda je srčna zavest in srčna zavest je Buda. Svoji srčni zavesti ne moreš bežati, tako kot ne moreš bežati Budini dlani. Kakšen kup sranja! Poštijem se na vse to! Izpusti me! Izpusti me, slišiš! Pomerila si boja! Pomerila si boja! In če tokrat izgubim, bom priznal svoj poraz. Izpusti me! Izpusti me, si! Si upaš! Upati si je ne upati si. In ne upati si je upati si. Resničnost je prazna in praznina je resnična. Sončan, ne glede na to, kar boš rekel, mene boš premaknil. Thank you.
Pa nadaljujmo. Potem, ko Sun Wukonga izpod skalovja osvobodi nebeška strela, se spozna s svojimi sopotniki in skupaj krenejo na pot po svete sutre. Na poti doživijo mnogo dogodivščin in ena od njih je tale. Pet junakov pešači skozi puščavo. Sončna pripeka pritiska na nje, vročina je vse hujša in žejni in razgreti, se komaj še premikajo naprej. Na srečo srečajo kmeta, ki jih povabi v svoje skromno domovanje, kjer jih napoji, pogosti in nekoliko ohladi. Pove jim, da prihaja ta neznosna vročina iznad ognjenega gorovja, ki neprestano bruha ogenj. Na srečo živi v bližini princeska železna pahljača, ki, če jo spoštljivo častijo in darujejo del pridelka, jim enkrat na leto pomaga svojo čarobno pahljačo in pogasi plamene in privabi dež, da lahko njihove poljščine preživijo. Sun Wukong oznani, da se bom sam odpravil po to pahljačo, si jo sposodil in za vse je pogasil plamene ognjenega gorovja. A seveda, princeska na to idejo niti malo ni navdušena, saj, če ne bi imela pahljače, je ljudje ne bi imeli več za kaj častiti. Zato ni tako drazno, če dati Sun Wukongu pahljače, čeprav ji poskuša ta z raznimi zvijačami jo odnesti, ampak, na čudo, mu na koncu da to pahljačo. Pahljače se izkaže za lažno. In Sun Wukong je tako razjarjen, da na pomoč pokliče kralja dikovih demonov. To je soprog princeske. A tudi ta mu noče predati pahljače in zato se večkrat spopadeta. A princeska mu je dala samo za to lažno pahljačo, da si vmes kupila čas, v katerem je lahko ugrabila meniha Švenzanga. A menih jo je prepričal, da je njen dušni mir pomembnejši od posedovanja železne pahljače. Zato jo podari osrednji junak naše zgodbe. Sun Wukong zdaj pahljače v roki naredi en svoj znan salto in poleti do ognjenega gorovja. Tam 49-krat zamahne nad ognjenimi brezni in za vselej pogasi plamen. Menih Švenzang na koncu lepo povzame zgodbico z besedami: ogenj je lahko prižgati, a težko pogasiti. In ker se je izkazalo, da je bil tisti, ki je pred tisočletji to ognjeno gorovje prižgal, prav Sun Wukong, je tudi lepo in pravično, da je tudi prav on pogasil. In naši junaki krenejo dalje. Kaj pa zdaj to pomeni? A to pomeni, da smo zasilno pristali v nekem zakotnem Siristanu. Pa Siristan še v NATO ni vključen, mislim. Ne vem, res ne vem, če sem še vedno tako zadovoljen, da sem v zadnjem hipu vendarle našel svoj vstopni kartonček. Pa neprestano godrnjanje tega vojaškega zanesenjaka me je že kar pošteno spravljalo ob živce. Vsa ta tesnoba in hrup na letalu. Ne bi si mislil, da bo moj prvi let tako travmatičen. Morda me ne bi smeli spustiti na letalo. Še bolje, če bi izbral neko drugo letalsko podjetje. Pa ko sem že mislil, da se bom končno znebil teh zahojenih rojakov in domovine, na vse zadnje z njimi pristanem še nekje, Bogu za mnogo. Pa kar poglej vas ta zahojen provincialni folk.
krščen matiček, no. Nemara smo pristali ravno v tistem svetoskunskem kraju, kjer se je pred kratkim zgodila humanitarna katastrofa. A ni ravno Siristan zadnje čase nenehno oznanili? Marija nas obvari. Čudno, res čudno. Tako temačno in nikjer nikogar. Pa tudi po izstopu metode za letenje mi je mobilnik še vedno ne dela. Nujno rabim signal. Poišči nek hotel. Jutri se vrneva. Takrat bo vihar gotovo že polegel. Jutrišnje toplice z gospod enako odpadajo. Če bi vsaj našla živo dušo. Na tem kraju prebivajo reči pomen preteklosti. Ta mrtva prostornina in starine viseče stropa kot pajčevine. Vse, prav vse na tem svetu ima svojo utečeno pot, a tukaj izgleda, kot bi se čas ustavil. Sunkaj se vračam z nalogo, kot v sanjah, da najdem pot nazaj v civilizacijo. Pa saj vendarle nimamo kaj iskati tu. Kar šteje, sta samo lepota, radost, veselje, ljubezen, pozitiva, estetski čut in pa seveda ples. Ne pa ta svinjarija in beda. Pravim vam, da če predolgo ostanemo tu, se prav nihče, res nihče ne bo vrnil. To tukaj je prostor počitka, čiste smrti z vzhoda. Pa kaj ne pravijo, da je smrt samo prihod, drugo stanje zavesti. In če bolje pomislim, bi mi takle ples pred ruševinami in stradajočimi beračicami prinesel sloves velikanskega avantgardista. In končno res, končno lahko postanem slaven. Ne, pomagati mi moramo. Ne bojte se, očite moje. Do razsvetljenja vas loči le en korak. Božja ljubezen je povsod, ne glede na kraj, ni čas. Odpuščanja grehov, s katerim ste se rodili in ga krepili skozi leta nemoralnega življenja, je tukaj. Ko se boste okopali v blagoslovljeni vodi, boste prejeli odpuščanje vsemogočne, ki vam bo nudila zatočišče pred to grozoto, katerega pogled svetoskruni moje oči. Vprašajte devico Marijo v vaših srcih. Že vas pozdravlja z dvignjeno roko miline in odpuščanja. Sledite mi in odpuščeno vam bo. Deležni boste čiste, Božje ljubezni. Seveda pa je to lahko le ljubezen naše device Marije, ki je brezmadežno spočela za to, da lahko ti svetoskruneži po svetu hodijo v grehu užitka. Nezaslišano in nemoralno. Mati moje, odpusti jim, saj ne vedo, kaj delajo. Pomoč pa taka,
To, kar vidite tukaj, so posledice državljanske vojne. Če kdo verjame, da lahko situacijo razreši Marija, potem naj pojde najbližjo mošejo in zmoli. Če pa kdo verjame, da lahko situacijo razreši Sunčan s svojimi smrtljivimi baletkami, potem vam pravim, da razen tega, da bo dvignil nekaj puščavskih prahu, ne bo storjeno prav nič. Časti hlepne barabe, ki so to godno sploh zakuhale, je potrebno zravnati zemljo. Samo tako, da bomo dosegli mir in blaginjo, radost in veselje, v kateri tale dva zanesenjaka ne, kakuje ta slavospele. Čeprav pomislim, vojaki potrebujemo vojaške spopade. Brez njih ne bi bilo več potrebe po nas. Vsi za enega in eden za vse. Pokličimo klobasa len za vojaško posredovanje. Evo, tukaj je signal. Sam par številk v rodnem klobaselendu pokličem, sperem dvoje investitorjev, ko bo vse zravnano v zemljo, v hipu izgradim nova domovanja, nove šole, nove bolnice, novo mesto, novo družbo, veliko lepšo in boljšo te bede. Oham dobiček, tale situacija nam prinaša kar lep kapital. Tako materialni, kot duhovni. Če bi nas le spustili ven, da si ogledamo to sanacijsko zlato jamo. Fatima, daj uredi dovolilnico za tale Siri stan. Ti le orientalci si itak ne znajo vladati. Še nikoli nisem delala dovolilnic. Stopimo k policistu. Spustite nas skozi, da vam pomagam narediti čistko. V klobasa len, da imamo dostop do orožja, ki bo pomagal ločiti zrnje od plevela v šiv ljudi. A tako, vi bi radi nam pomagali z uvozom dodatnega nasilja? Dodatnega nasilja, to ne potrebujemo. Nasilje, leva, novo nasilje. Ne bom vas spustil čez. Mi smo vsi iz klobasa landa, nasilneži in tirani. Kaj moramo storiti, da nam omogočite vstop v sivi stan? To je to, kar potrebujete. Sam par ničem napišem in vam v hipu izgradim novo letališče. Povedite nas ven iz te zmere. To letališče bo itak moje. In vi? Tudi vi iz klobasa landa? Vi bi tukaj radi gradili infrastrukturo. Pa kaj ne vidite, da smo vse izgubili v vojni, ki še vedno traja? Vaše podkupovanje je za manj in vaše pomoči ne potrebujemo. Denar, golfiva kača, speljala ga je z prave poti, ker si se blažne dotaknil z umazanimi papiri, zadnji opuščanja v srcu mojem. Še naprej živi v bedni in nevednosti. Kipo, kan, pa ne oviraj Bože pomoči. Takoj nas izpusti. Veste kaj, vse preveč Božje ljubezni se klati tu naokoli. Nihče nima vstopa v Siristan. Vse skupaj si lepo odmislite. To je vendar kršitev božjih in človekovih pravic. Sploh pa je to kršitev vojaškega prava.
kakšne človekove pravice neki? Gre za to, da mora za to globoko stanje zaostalosti slišati cel svet in o tem razmisliti. Ne človek in ne pravice, ampak javnost. Javnost je tista, ki mora slišati, kako se tem ubogim siristanskim ljudem godi. A je med nami morda kak novinar, ki bi to objavil v kakšnem uglednem časopisju? Bi poklical, ampak ni signala. Ja, jaz sem novinarka tednika Evangeličanski vestnik. Toda, če mislite, da vam bom pomagala pri vaših nemerah, se krepko motite. Za vas je vse igra in iz vaših ust je slišati, da ne poznate Božje vesti. Vest, zavest, nezavest. O, gospod, toliko neke nesreče imate na enem kupu, pa me je to pripravilo do hitrega razmisleka. Zakaj, le zakaj bi plesal samo v svoj užitek? Zavrtimo se skupaj, iznevimo se v vseh teh bremen. Zaplešimo za te uboge siristanske ljudi. Malo radosti tukajšnjim ljudem res ne bi škodilo. No, pa pokažite, kaj znate. Thank you.
popotniki prispejo do prelaza Jučungvan, ki vodi do vznožja Svete gore, kjer je prebival Buda. Tam jih pričaka vodnik s dvema spremljevalcema, ki jih je že dolgo časa čakal, saj mu je bodhisattva sočutja že pred stoletji povedala, da bodo prišli. Potem, ko jim zreče dobrodošlico in jih pogosti, si prašiček Džubadže na skrivaj prilasti ogromne količine hrane z njegove mize. Žal pa peščenko njegovo pobališčino razkrinka in ga za njegov pohleb pošteno okara. Slednega dne je vodnik spremi do vznožja Svete gore. Tam pa sami nadaljujo svoj pot, dokler ne prispejo do globokega prepada, čez katerega vodi samo ozka in spolzka brv. Tega dela poti se vsi naši junaki prestrašijo. Če pravim samo Kung, dopoveduje, da bo vsi zmogli. On sam elegantno prepleše do polovice, nato pa pahne prašička Džubadžeja na brv. Ta pa brez močno obvisi na brvi. Medtem pa se na dnu prepada na reki pojavi čoln in čolnar jim ponudi prehod. Popotniki začudeno pogledajo, saj čoln nima dna. A Sun Wukong ve, da se nima česa bati in pahne menika šlen zanga v prepad, ta pa pristane na čolnu in obstoji na dnu, ki ga pravzaprav ni. Opogumljeno sledijo še preostali štirje vojaki. Pogumljeno sledijo še preostali štiri junaki in celo Džubadže, katerega telo pa hkrati visi na brvi, tako da uvidijo, da so vsi, morda ne vede kdaj ali kako, na svoje poti zapustili svoja telesa in lahko prav zaradi tega stojijo na dnu čolna, ki ga ni. Čolnar, ki je v resnici Buda, jih pripelje do vznožja Svete gore. Tam se poslovi in junaki se po krajši meditaciji znajdejo pod samim vrhom gore. A niti tam se prašiček Džubadže ni sposoben ločiti od svojih zalog hrane. In zalog hrane. In zato je tam zbranim bodhisattvam popolnoma jasno, da gre pri njemu za izgubljen primer, ker se ne more posloviti od svojega greha. Ampak kljub temu navkljub nadaljujejo svojo pot skozi prazdino in premagajo vse nevarnosti s pomočjo meditacije, katero osredotočenost zahteva stabilnost. Ta je produkt discipline in predpogoj zdrave pameti. To vse naši junaki s pridom uporabijo in naposled pridejo pred obličje Bude, ki jim bi najprej dal svete sutre. Buda in po krajši pridigi zares preda svete sutre v treh obsežnih kovčkih. Prvi govori o nebesih, drugi o peklu in tretji pomirja duše. In vsi skupaj obsegajo 15.144 zvitkov. Ganjeni in polni hvaležnosti se popotniki odpravijo nazaj proti svoji vzhodno-azijski domovini. Ampak na poti nazaj padejo repce s sutrami v določo reko, saj želva, ki jih prenaša na svojem hrbtu, se tik pred drugim bregom zave, da menih Šven Zang ni izpopolnil obljube, ki jo je dal na poti do Bude. Zato jih vrže v valove. Popotniki so razradoščeni, ampak se razveselijo, saj ugotovijo, da so s tem premagali zadnji 81. izziv. Tako se veselo lotijo čiščenja in brisanja svetih sutr. Ampak pri tem pravilu jih nekaj nesramno zbode v oko. Vse sutre so namreč popolnoma prazne. Na njih ne piše prav nič. Popotniki se razžaloščeni zavejo, da njihove poti še zdaleč ni konec in da bo še dolgo časa trajalo, preden bodo prišli do svojega bivališča. Ampak njihova pot se vseeno veselo konča. Thank you.
še hoditi. Tukaj že spet ni signala. Hočem v civilizacijo. Hočem nazaj v klobaso len. Marija, čim sem si to zaslužila? Pomagaj mi nazaj v rodni kraj, v srčni klobasa len. Zakaj sem te zapustila? Čemer si ne bodo žulili, potem pa adijo predstaviti. Adijo vsak dan je kruh. Domov hočem, domov, domov. Prekleti idioti! Kam so nas pravili? Kaj bi bilo treba postreliti? Ko sem vrnem domov, bom mobiliziral vse, kar ne za izre. Saj to je grozno. Počutim se, kot da bi rad jedel v restauraciji. Pa nimam dovolj denarja. Gospa! Hvala Mariji, hčerke moje. Blagoslovljene bodite. Izgubili smo se. Kako pridemo do letališča? Sploh ni tako daleč. Kar z mano pojdite. No, končno vsaj nekdo, ki ve, kako se stvari streže. Ne pa mi. Tukaj se vrči celo neskončno svrtimo po tem razbeljenem puščavskem pesku. Hitro pojdimo, prejmo nam uidejo. Saj te moti pa se je zmešalo. Nikamor ne grem. Ja, vse delnice centralne banke Siristan. Dobiček je zagotovljen, kolega. Vse pokup, vse pokup. Naredi tako, kot jaz pravim, in bomo naredili denar. Poslišiš? Ej, moramo par skupin v C sekciji odpustiti. Prevelik odliv kapitala. In moramo investirati v razvito vzhodno periferijo. Ne slišiš? Ej. Ja, sam tako ne je, pa bo. Patima, pricam. Končno se lahko usede kot človek. Saj bo kmalu vse je konec. A ne? Milostljiva. Dokumente, prosim. Neverjetno. Kaj vse si boste še izmislili? Ni govora. Zakaj hrabite? Saj nimate pravice, da... Tako se pravi z menoj ne boste pogovarjali. Poglejte, gospod. Naj vam izročim svojo vizitko. Zelo rad bi investiral v modernizacijo vašega letališča. Dokument je neveljaven. Dokument je neveljaven. Petlo se boste cvrli, prekleti brezbožniki! Vaši dokumenti so v redu, kar naprej. Vi pa morate še počakati, da dobiste veljavne dokumente. Nasvidenje.
stari, a si ti že kaj poklical danes? Ej, jaz sem. A viš, sem rekel, da vse pokup, vse prodej, vse prodej. Pištola! Mitraljez! Pištola! Mitraljez! Pištola! Poglejte, moja odlična tajnica je prišla po nas. Tukaj. Dobila sem vozovnico za vse. Hitro stopite proti prostoru za krcanje. Avion, ki nas bo ponesel v domovino. Naš ljubi klobasalar bo vsak hip zletel. Pohitite, takoj za mano. Pištane! Domovina, klobasa, len prihajam, prihajam nazaj! Polno je prazno in prazno je polno. Praznina je polna in polnost je prazna. In vendar, če bi si vsi ti ljudje vsaj pogledali, kam gredo in kakšno sredstvo so si v ta namen izbrali, se ne bi mogli tik pred samim koncem ponovno znajti na samem začetku. Samo upamo lahko, da tokrat pridejo malo dlje. Vsako potovanje na vzhod se prične s prvim korakom. A problem je v tem, da nas to potovanje nikoli ne more privesti na cilj, saj je zemlja vendar okrogla.
Zato je bolje, če med potjo enostavno živimo potovanje kot tako. Ne da bi kar naprej razmišljali o njegovem cilju. Kot vsako potovanje je tudi potovanje na vzhod, potovanje v neznano. Lahko nam pričara veliko novih prijateljev in prijateljic. Lahko nam nudi nova znanja, izkušnje in tisto radost, ki jo čutimo, če lahko z nekom tudi sami podelimo nekaj lepega in koristnega. A v ta namen je potrebna odprtost razuma kot srca, da slišimo misli drugih, da vidimo njihove krepnje. Resnica je iluzija in iluzija je resnica. Resničnost je iluzorna in iluzija je resnična. Poziv potnikom. Let Patna Airlines FA 1950. Sončni ste.